Matični kotiček z Diano na Kimi Kids TV. Dober večer, otroci. Čas je za branje. Najlepše je, če nas pravljica zaziblje v lahke sanje. Danes se bomo družili z Boštjanom in Koškom. Ob robu mesta je v prvem nadstropju stolpnice živel Boštjan. Bil je prijazen deček, ki je začel obiskovati vrtec. Prej je nanj vsak dan pazila babica. Zelo se je veselil odhoda v vrtec, saj to je skoraj tako pomembno, kot bi začel hoditi v šolo. Tja je že hodil njegov brat Klemen. Boštjan je vedel, da Klemen zmore skoraj vse. Zato je vsak dan capljal za njim in ga prosil, igraj se z mano. Klemen je poznal čudovite igre. Ampak Boštjanu se je vselej zdelo, da je bilo igre prehitro konec. Večkrat se je pritožil mami ali očetu, ki sta na to Klemnu naročila, naj se še malo igra z njim. Vendar se je Boštjan znal igrati tudi sam. Najraje je imel svoje tovornjake. Vozil jih je po prostoru, parkiral pod mizo ali stol, jih nakladal in razkladal. Pogovarjal se je z njimi, kot bi bili živi. Eden mu je bil še prav posebej všeč. Če bi vprašali otroke, kakšen tovornjak je to, bi vsi hkrati zavpili smetar. Poimenoval ga je košek. Vsak večer je vanj skozi zadnja vrata potisnil košček peciva. Če je vratca spet zaprl in potem odprl, peciva ni bilo več. Pogledal je v zabojnik na tovornjaku, v kabino, med kolesa, celo v lučke je pokukal. Nič. Karkoli je utagnil skozi zadnja vratca, je v košku skrivnostno izginilo. Ko je vratca spet odprl, je bil tovornjak prazen. Boštjan je vsak dan preverjal, ali je to mogoče, a skrivnost je obdržal zase. Prav zaradi nje je imel občutek, da sta s koškom počasi postajala prijatelja. Boštjan pa je vse bolj z odporom odhajal v vrtec. Vzgojiteljica je povedala očetu, da se ne mara igrati z drugimi otroki. Tudi z igračami ne. Kadar se igra, pušča igrače kar tam, kjer je sedel. Vse pogosteje le stoji nekje ob strani in samo opazuje druge, ki se igrajo. Nekega dne je tudi doma začel igrače puščati vse povsod. Tovornjake, na primer, je puščal sredi sobe. Zvečer bi babica skoraj padla, ko se je ob enega spotaknila. Komaj se je še ujela za stol. Boštjan je že spal, zato so mu to, kar se je zgodilo, povedali šele zjutraj. Babica bi se lahko poškodovala. Starši so bili odločni. Naslednjič, ko bodo tovornjaki ostali sredi sobe, jih bova pospravila midva. Ne ve se, kam in kako. Boštjan je naslednji večer res pospravil vse igrače. O ne, ni šlo zlahka. Mama ga je morala zelo priganjati, da je to storil. Bil je že v pižami, ko je košku skrivaj ponudil še svoj piškot. Vratca so se zaprla. Na pol v snu je Boštjan odložil igračo na preprogo in odtaval proti posteli. Zjutraj ga je oče odpeljal v vrtec. Tam ni bilo hudega, le dolgočasil se je. Ni se hotel igrati z drugimi otroki, ki so po igri pospravili svoje igrače. Boštjan ni maral pospravljati, zato se tudi ni igral. Samo opazoval je druge, kako se igrajo. Ko je oče prišel pon, mu je Boštjan rekel, da ne bo več hodil v vrtec in da bo kar doma pri babici. Domov je prispel zelo slabe volje. Hotel je, da mu oče sezuje čevlje, čeprav je to že dolgo zmogel sam. Tudi rok si ni hotel umiti sam, čeprav je komaj čakal, da se spet poigra s tovornjaki. Ker njegovega koška ni bilo v dnevni sobi, je stekel pogledat v kopalnico. Ne duha, ne sluha o košku. Mogoče ga je parkiral v svojo sobo. Tudi tam ga ni bilo. Ker ga ni mogel najti, je začel tuliti, kot da bi za kosilo pojedel gasilsko sireno.
Klemen se je vrnil z dvorišča in vprašal, kaj se dogaja. Babica je povedala, da ne moreta najti koška. Vsi so gledali očeta. Midva z mami ga nisva pospravila in res ne vem, kje je, je rekel. Boštjan je žalostno zlezel v očetovo naročje. Debele solze so mu spolzele po licih. Spomnil se je, da je prav košek pospravil čisto vse, kar si vtaknil van. Nekoč je vrgal van papirček od bombona in majhen vijak, pa košček gume in plutovinasti zamašek. Ko je spet odprl vratca, je bil tovornjak prazen. Mogoče je imela babica prav, ko je rekla, da se je košek skril, ker ga Boštjan ni pospravil. Ni še bil dolgo v naročju, ko je prispela mami. Svoje delo je opravljala v oddaljenem mestu, zato je domov prihajala zadnja. Stekel je k njej. Upal je, da je ona pospravila koška. Mami bo obljubil, da bo bolj pazil, da bo bolj priden in košek bo spet njegov. A mama koška od prejšnjega večera sploh še ni videla. Tudi tega, kar je sledilo, še ni videla nikoli. Boštjan je bil vse popoldne poreden, prav do noči. Dvakrat se je sprl s Klemnom, ves čas ga je dražil, čeprav je razumel, da izdeluje nekaj za šolo. Ni hotel odnesti posode z mize in plastični zamašek od soka je nalašč vrgel v posodo za biološke odpadke. Delal se je, da ne sliši in ves čas je hotel biti glavni. Pri jedi je cmokal in žlica mu je trikrat po nesreči padla iz rok. Igrati se ni hotel, kuhal je mulo in Klemnu na skrivaj kazal jezik. Domine, s katerimi se je igral, je vrgal po mizi. Vsi so si oddahnili, ko je končno odšel spat. Tega dne mu tudi pravljica za lahko noč ni bila všeč, a mama ga je vseeno pokrila, poljubila na čelo in ugasnila luč. Vrata pa je pustila priprta. Komaj je odšla, je z utripajočimi smerniki in z vrtečo se rumeno lučko tiho pripeljal košek. Pomežiknil je z lučkami in se v krogu zapeljal nazaj proti vratom. Spotoma je zavil k rdeči elastiki, ki jo je Boštjan hip prej besno sprožil v strop. Zadnja vrata so se dvignila in elastika je izginila. Boštjan še ni tako trdno spal in zaslišal je tisti znani Hotel je reči, košek, prosim, ostani. A koška že ni bilo več. Res je hotel uporabiti čarobno besedico, prosim. Presenečen je zlezel iz postelje in pokukal na hodnik. Nič. Pogledal je v kopalnico. Nič. V mamino in očetovo spalnico. Nič. Celo v stranišče je pokukal. Nič. Pogledal je še v dnevno sobo in kuhinjo, kjer sta ga začudeno opazovala oče in mama. Boštjan, kaj nisi v posteli? Babica pa je le zamišljeno pogledala čez rob knjige. Košek je bil, videl sem ga, je poskusil povedati, kaj se je zgodilo. Pa ga nihče ni poslušal, saj so popoldne ugotovili, da koška ni. Sanjal si, vrni se v posteljo. Ko je Boštjan legel, so mu spet pritekle solze in šele čez čas je zaspal. Mislil si je, čakaj košek, jutri te dobim. Zjutraj je Boštjan z očetom trikrat preiskal vse stanovanje. Pogrešane igrače nista našla, ker doma je hotel čakati, da se vrne košek. Ni hotel v vrtec, a oče je ustrajal in moral je oditi. V vrtcu se spet ni igral. Le o košku in tovornjakih je premišljeval. To je hotel povedati Andreju. Z njim se je včasih pogovarjal. Andrej pa ga tokrat ni poslušal, saj se je igral. Boštjan se je ves dan strašno dolgočasil. Končno je oče le prišel pon. Fantu se je tako mudilo, da je domov skoraj tekel. Ni bilo časa za copate, kar v nogavicah je pregledal vse kotičke v stanovanju. Tovornjaka ni bilo. Popoldne se je pogovarjal s Klemnom in z babico, očetom in mamo. Nihče ni vedel, kje bi bil njegov košek. Dobro se je pripravil na večer. K postelji je prinesel Klemnovo hokejsko palico. Z njo bo košku zastavil pot
in tako bosta ostala skupaj. Z eno roko je držal palico in čakal. Kar naenkrat je zagledal lučke. Košek je tiho krožil po prostoru. Boštjan je vedel, da pregleduje, ali so kje smeti. Ob steni je pobral gumbek, ki ga je Boštjan našel pred vrtcem in ga vtaknil v žep. Najbrž mu je padel ven, ko se je preoblačil v pižamo. Čš! In gumba že ni bilo več. Preden je Boštjan vstal, da bi nastavil palico, je košek zavil skozi vrata. Boštjan je sklical vso družino in začeli so ga iskati. Čez čas Boštjanu niso več verjeli, da je kje kaj videl. Mislili so, da si izmišljuje. A Boštjan je vedel, da ni sanjal. Zjutraj je vstal čemeran. Z vsemi se je hotel spreti. Še mleka ni popil. V vrtcu se je grozno dolgočasil. Imel je občutek, da je oče pozabil nanj, saj se mu je zdelo, da je že zelo dolgo v vrtcu. Ko je oče le prišel pon, je bil Boštjan tako jezen nanj, da ni hotel govoriti. Oče je razumel in ni več drezal v sina. Zdaj Boštjanu tudi to ni bilo prav. Kdo bi mu ustregal? Popoldne je namenil iskanju tovornjaka. Pogledal je pod klop, pod posteljo, celo v predale, še vrh kuhinskih omaric je pregledal z očetovo pomočjo. Koška ni bilo. Za večer se je dobro pripravil. S škarjami je nastrigal veliko papirčkov in jih skril v posteljo pod blazino. Natresel jih bom sem ter tja po sobi in košek bo ostal v njej dovolj dolgo, da ga bom lahko ujel, si je mislil. Zelo zgodaj se je pričel pripravljati na spanje, kar se je mami zdelo čudno. Nadzorovala je, da se je umil, oblekel pižamo in skrtačil zobe. Zdaj je Boštjan ležal v postelji in od silnega čakanja mu je postajalo vroče. Papirčki! Skoraj jih je pozabil natrositi po tleh. Nekaj jih je vrgal pod posteljo, nekaj pod stol, ostale pa je natresel v tri kupčke. Eden, največji, je bil čisto ob postelji. Samo roko bo stegnil. V trenutku, ko se je spet pokril z odejo, je zagledal lučke in zaslišal znan zvok. Čš! Košek se je ustavil ob prvem kupčku papirja in začudeno pogledoval proti vratom in stolu. Boštjan je komaj še upal dihati in srček v njem je razbijal glasno kot največji boben. Čakal je, da pride košek malo bliže k njegovemu kupčku. A ta se ni premaknil z mesta. Zdaj, je rekel Boštjan sam pri sebi in se pognal s postelje. Pozabil je, da je čisto prepoten, zato se je odeja oprijela nog. Telebnil je po tleh in takrat je vse papirčke dvignilo stal. Slišal je čš in glavo obrnil v košku. Papirčki so se kot v risanki vsuli naravnost v koškova odprta vratca. Preden se je skobacal po konci, so lučke izginile za vogalom, skozi vrata pa je vstopila zaskrbljena babica. Ja, Boštjan, si padel s postelje? Ko se je ugnezdil v njenem naročju, mu je bilo tako hudo, da ni mogel zadržati solz. Babica je mislila, da se je udaril, ko je padel. Padca pa Boštjan še čutil ni. Bolelo ga je, ker ni znal zadržati koška. Čez čas ga je babica položila nazaj v posteljo. Vedel je, da hoče svojega prijatelja nazaj. Zanj je bil pripravljen storiti karkoli. Naenkrat se je spomnil, kako oče večkrat naroči Klemnu. Premisli, preden kaj narediš. Zato je tudi on kar v postelji najprej premislil in potem pravmerno zaspal. Zjutraj je še enkrat pogledal po prostorih. Koška ni bilo. Pravzaprav je kar vedel, da ga ne bo. Tiho je sedel v avto in z očetom sta se odpeljala v vrtec. Med vožnjo je bil tiho. Ko je v vrtcu prišel čas igranja, je Boštjan začel ravnati tako, kot se je odločil prejšnji večer. V kotu si je izbral igračo, rdeč gasilski avto. Čez čas ga je vrnil in takoj so ga odnesli drugi otroci. On pa je vzel kocke. Igra s kockami se mu je danes zdela zabavna.
Ob koncu igranja je kocke pospravil. Ker je končal med prvimi, je pomagal pospraviti še Andreju. Košku bi bilo gotovo všeč, da sem pospravil igrače, je razmišljal. Prav to je namreč ves čas delal košek. Iskal je razmetane predmete in jih pospravljal. Nikoli več se niso valjali naokrog. Dopoldne je v vrtcu hitro minilo, kosilo tudi in kmalu je prišel oče. Danes sem se igral kot drugi otroci. Pospravil sem vse svoje igrače, je rekel Boštjan. Kako se je oče razveselil tega, kar mu je povedal. Kot vrečo moke ga je vrgal čez ramo. Danes sta šla domov peš. Po ulicah sta se smejala, čeprav se ni dogajalo nič posebno smešnega. Skoraj privriskala sta v stanovanje. Babica ju je začudeno opazovala. Klemen je hotel vedeti, ali so morda Boštjanu kupili nove igrače, da je tako vesel. Boštjan je navdušeno pripovedoval, kako je bilo v vrtcu. Kmalu je prispela še mama in je o tem povedal še njej. Objela ga je in medtem je na uho zaupal, da komaj čaka, da gre jutri spet v vrtec. Sedli so k mizi, kosili so prav počasi in bilo je še prijetneje kot ponavadi. Potem je Boštjan rekel: "Pomagal bom pospraviti posodo z mize." Presenečeno so se spogledali. Kaj pa se je zgodilo z našim Boštjanom, so si mislili. Že čez nekaj minut, takoj ko so po kosilu pospravili, so za sabo zaklenili vrata in se peš odpravili na bližnji hrib. Ko so se vrnili do doma, Boštjan in Klemen nista kar zdivjala v stanovanje, kot sta to počela po navadi, ampak sta hkrati starši in z babico mirno vstopila na hodnik. Ko si je Boštjan še sezuval čevlje, je Klemen zaklical: "Risanka v krtku!" Brcnil je čevlje z nog in stekel proti televizorju. Krtek, to je bila njegova najljubša risanka. Na pol poti se je spomnil, da ni pospravil svojih čevljev, tudi copat ni obul. Slišal je, da se je risanka že pričela. Pomislil je na koška in stekel nazaj. Košek že ne bi pustil razmetano. Boštjan je pospravil svoje čevlje. Nato je urno nataknil copate. Saj je znal, le včasih se je naredil, kot da ne more. Zapodil se je proti Klemnu, ko je zaslišal čš. Obrnil se je, za njim je veselo mežikal košek. Boštjan je kar po kolenih pridrsal do njega. Previdno ga je dvignil. Čš, so se odprla vratca. Boštjan je stisnil avto k sebi in stekel v kuhinjo. Prav tisti hip ni bilo nikogar tam. V tovornjak je spustil nekaj drobtin z deske, na kateri so rezali kruh. Vratca so se zaprla z znanim čš, in drobtin ni bilo več. Poklical je še druge: "Hitro, pridite pogledat, koga imam." Čim prej je hotel pokazati Klemnu, babici, mami in očetu, da se je košek vrnil. Od presenečenja in veselja so se pričeli kar objemati. V tistem trenutku se je v sosednjem prostoru končala risanka. Boštjan je to prepoznal po glasbi. "O, risanko sva pa zamudila," je razočarano namignil košku. Oglasil se je Klemen. "Nista, Boštjan. Risanko lahko pogledaš tudi z zamudo, samo malo počakajta." Prijazno je nastavil program televizije na začetek risanke in skupaj so se do solz nasmejali krtkovim prigodam. Po večeri je Boštjan v dnevni sobi vse tovornjake parkiral pod okno. Koška pa je odnesel kar v svojo sobo. Buden je ležal v postelji še celo takrat, ko je prišel počivat Klemen. Vrata je pustil priprta in Boštjan je slišal, kako so se mami, oče in babica pogovarjali v kuhini. Veliko so se smejali. Naenkrat je košek prižgal vse lučke in kot kakšen kužek, ki se odpravlja spat, zaokrožil po sobi. Čš, je zaslišal Boštjan. Košek se je ustavil prav tesno ob posteli. Lučke so ugasnile in Boštjan je pogledal proti Klemnu, ali je morda kaj opazil. A Klemen je že spal.
Še Boštjanu so se zaprle očke in odpeljal se je v svet san. Pa se v svet san odpeljimo tudi mi, zato le zaprite oči, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, poljubček in lahko noč.